recepti za vas. Vsakič vam dam recepte in to za stojn. Kje pa je moj scenarij? Lažna. Če ste zdržali do tu... Are, sorry. Hej, lepo vas je spet videti. Jaz sem Ana in dobrodošli v moji Guda Fuda kuhini. Z današnjim receptom bomo šli pa nazaj. V šolo. Danes bomo jemali... Medeni narastek. Rižovega narastka v osnovni šoli res nisem narala. Ups. Ampak sem si zdaj dala izziv, da naredim takega, ki ga bom imela rada. Jaz in tudi vi. No, pa začnimo. Ampak najprej se bom malo preoblekla, če nima noben nič proti. To ni bilo vprašanje. Najprej v litru mandljevega napitka skuhamo 200 g riža. Še prej ga pod mrzlo vodo malo speremo in potem kuhamo okrog 20 minut pri srednji temperaturi. Pred nadaljujemo se more tale riž ohladiti. Alen, nes tole ven na hladno, da čim prej nadaljujemo. Ajde, čop čop! Čop čop! Za nadaljevanje bomo rabili eno tako malo večjo posodo. V posodo stresemo 4 rumenjake, 70 g masla sobne temperature, dodamo še 8 žlic javorjevega sirupa in 30 g kokosove moke ter vse skupaj dobro premešamo. To je bila prva runda mešanja. Pred naslednjo dodamo še 200 g skute in... ohlajeni riž. Zdaj bom naredila pa še sneg. Zdržali do tu, lahko pa še čisto do konca. Se splača, ker imam za vas spet eno luštno nagrado. Rob pekača malo bolj namastimo in ga takole posujemo z lešniki. Ko se bo tole speklo, bo nastala taka ful fina skorjica. Tale trikec lahko tudi izpustimo, ampak meni se zdi, da ful paše. Zdaj imamo pa skoraj eno uro časa, gremo malo ven. Sem šla malo na zrak. Napište spodaj komentar, katera hrana vas najbolj spominja na šolo, dodajte hashtag sladki petek in tadam, ste v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Zdaj me pa ful zanima, kaj delajo ostali. O, kaj pa vi? Lepo, naredno bo. Če bo imate, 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 Samo še zadnja stvar, pa smo končali. Kaj še manjka medenemu narastku? Ja, med, itak. Jaz sem že ful dolg časa fenica tegale konopljinega iz lojtrce domačih. Smo
tako, dobrodošli na koncu recepta. Najbolj bom vesela, če kliknete na rdeč gumbek tamle spodaj, da se naročite na Lidlov kanal in se vidimo naslednjič. Čau!